Lani je imel Matic veliko obšolskih dejavnosti. Obiskoval je čebelarstvo, sodeloval pri šolskem radiju, igral v bendu in tekmoval v orientaciji. Toda z vstopom v 8. razred se je število šolskih predmetov povečalo in za obšolske dejavnosti bo ostalo manj časa. Se bo zato Matic moral odpovedati kateri od obšolskih dejavnosti? Pomembno je, da otroci sami izberete, katere interesne dejavnosti boste obiskovali. Odrasli vam lahko zgolj pri tem svetujemo. Dobro je za vas, učenci, da si izberete krožke iz različnih področij, recimo nekaj športnih krožkov, pa recimo umetniški krožki, kot je kakšen likovni krožek ali pevski zbor, pa tudi krožke, ki so mogoče malo posebni. Matic je preračunal, da bo za učenje porabil pol ure več kot prejšnja leta. V šoli je sicer uspešen in nima učnih težav, zato se bo odpovedal le eni obšolski dejavnosti. Ker ga zanimajo predvsem tehnični in naravoslovni krožki, se bo odpovedal igranju v bendu. Interesne dejavnosti vam pomagajo pri nadaljem šolanju na ta način, da se boste lažje odločili, kajti nekoliko boste že spoznali sebe, kaj vas zanima, v čem ste močni in razvili boste sposobnosti, za katere mogoče niste niti vedeli, da jih imate. Izbira obšolskih dejavnosti torej sploh ni tako težka. S pravilnim načrtovanjem urnika boste gotovo izbrali pravilno obšolsko dejavnost. Šolske obveznosti pa vam tudi ne bodo povzročile težav in pri pouku boste ostali pridni kot čebelice.